samo delni uspeh, glede na to, da polovica sindikatov uro pred tem tiskovni konferenci pojasnjuje, zakaj ne bodo prišli. No, kakorkoli je to uspeh, saj z nobene sindikalne strani nisem slišal, da se kljub temu, da jih danes tu ni, ne bodo držali rokov, se je vsebina usklajena, torej rokov, da bodo posredovali predloge za oblikovanje socialnega sporazuma v roku 14 dni in da bodo torej vsi skupaj se trudili, da prije do podpisa socialnega sporazuma do konca junija meseca. Torej, v tem duhu je seveda to uspeh, je pa seveda grenčica, ne? Ampak grenčica predvsem zaradi tega, ker sam osebno vidim, da povezujejo ta projekt z projektom rebalansa oziroma interventnih ukrepov. To sta dva ločena projekta in jih je treba tudi tako imati, tudi kar se delavstva tiče, kar se tiče vseh socialnih partnerjev, sta ta dva projekta različno pomembna. Pri interventnem ukrepu, pri rebalansu govorimo v glavnem o določenih začasnih ukrepih za izhod iz krize. V okviru socialnega sporazuma bomo iskali trajne sistemske rešitve za nadgradnjo naše družbe na ključnih vprašanjih in da tu pravzaprav sindikati gledajo na tak način kratkoročno, mora biti ni najboljša popotnica za naprej. Jaz vas moram vprašati še eno drugo vprašanje za kolegico v nacionalnem reformnem programu, ki ga morate sprejeti do prihodnega torka in poslati v Bruselj. Je predviden tudi dvig upokojitvene starosti in pa višja obdavčitev študentskega dela. Torej nekaj, kar ste kot takrat opozicija poslali na referendum in čemer ste v SDS-u nasprotovali. Kakšen dvig upokojitvene starosti bo potreben in ali niste teh ukrepov predlagal že zakon o malem delu? Odkud zdaj ta sprememba? Poglejte, kar se tiče problema pri malem delu, ni bil problem študentsko delo. Ključen problem je bilo delo brezposelnih oseb. Takratna opozicija ali Slovenska demokratska stranka ni predlagala referenduma, predlagali so ga sindikati. Izglasovan referendum bi bil tako ali drugače, kakorkoli bi se mi opredelili, zato je, ker so bile določene rešitve slabe. Torej, pri obdavčitvi študentskega dela prav to delamo sedaj. Sej eden izmed interventnih ukrepov predvideva dvig koncesijske dajatve iz 13 na 25% za delo študentov. S tem se seveda dela to delo nekoliko manj privlačno za delodajalce in s tem se tudi zmanjšuje ta razlika med obremenitvami rednih zaposlitev in študentskega dela. Torej, to je v duhu že naš ukrep, ki ga predlagamo. Zato seveda ni čudno, da se je znašel tudi v reformnem programu. Kar pa se tiče dviga upokojitvene starosti, poglejte, mi smo vse skozi učitali prejšnji vladi pri pokojninski reformi, da preveliko pozornost posveča upokojitveni starosti in premalo pozornost pokojninski dobi oziroma dobi, ki jo nekdo preživi aktivno in plačuje za to prispevke. Jaz mislim, da bojo ključni ukrepi na področju pokojninske reforme potrebni prav v to smer. Torej, da bomo dosegli kar se da polno delovno dobo posameznika, torej polno zavarovalno dobo posameznika in da bo teh predčasnih upokojitev oziroma tega, da bežijo ljudje v pokojninski sistem prezgodaj zaradi neizpolnitve delovne dobe vse manj. Vse pa zavedamo o demografskih trendov, da tudi brez dviga starosti ne bo šlo, ampak to se mi zdi manj pomembno. Bolj pomembno je, za razliko od prejšnje pokojninske reforme, večjo težo posvečati pokojninski dobi in ne toliko starostni meji. Kako gre pa to skupaj z mehkim upokojevanjem zdaj v javnem sektorju? Poglejte, kar se tiče javnega sektorja je specifika, ne? Nam je cilj čim daljša zaposlenost v zasebnem sektorju. Glede tiska, ki ste prej omenili, da sindikati preozko gledajo na tale izhodišče, ne? Da ne povezujejo to z rebalansom. Ampak konc koncev sindikati so vsaj, zelo so bodi sindikatov v svojem predsedstvu sklenila, da v socialnem sporazumu piše, da se morajo določene odločitve sprejemati soglasje. Vsaj take ključne in interventni zakon je po njihovem mnenju ključni. Seveda, sam socialni sporazum ni podpisan. Izhodišča so bila usklajena vsebinsko gledano in ne moramo mešati enega dokumenta, ki nastaja. Socialni sporazum nastaja in izhodišče so prvi korak, da nastane, in projektu, ki teče. Torej, veste, to je podobno tako, kot da če bi se odločil sprejemati en zakon in bi vse aktivnosti na izvajanju to pogledne problematike ustavili do sprejetja tistega zakona. Ne, verjetno bi še kako škodo generirali. Skratka, to povezovanje teh dveh, bi rekel, procedur, se mi zdi, da lahko poteka na škodo socialnega sporazuma. Zato sem izrazil to svojo bojazen, da mora biti ne vidimo v tem
pred seboj gozda, ampak vidimo zgolj posamečne drevesa. Sem tudi pravil, da vidim, če sem prav razumel, a če bi bil pa socialni sporazum podpisan, recimo, da bi 21. junija referendum rebalans pripravila pa interventne ukrepe na tak način, kot jih pripravljajo zdaj, potem pa več ne bi bilo v skladu s sedanjem izhodišče. Poglejte, mi smo se dogovorili, da bomo okoli vseh stvari iskali soglasje, konsens, okoli vseh. Dogovorili smo se pa, da bomo o temeljnih vprašanjih, ki jih določa socialni sporazum in se nanašajo na pač ta ključna sistemska vprašanja na področju delovnega prava, pokojninske in zdravstvene reforme ter plačne politike, da bomo pa tam dosegli soglasje. Torej, o vsebinah, ki so znotraj socialnega sporazuma. In zdaj me sprašujete, jaz ne vem, katere vsebine bojo znotraj socialnega sporazuma, ker ga bomo šele začeli sestavljati. Zdaj smo sprejeli izhodišča, zdaj imamo 14 dni rok, da sestavimo konturo in vsebino socialnega sporazuma. Potem bomo to usklajevali in verjetno bo sleherni socialni partner ugotovil, okoli katere stvari lahko dosežemo soglasje in okoli temeljne stvari ne moramo doseči soglasja. In tisti temeljne stvari, ki bodo, kjer bo ocena enega, drugega ali tretjega socialnega partnera, da se ne da doseči soglasja, pa če jih ne bo v socialnem sporazumu. Torej, zdaj govoriti, kaj bi bilo, če bi bilo in ko bo, težko, ker ti socialni sporazum še ni na mizi. Pa je po vašem mnenju, lahko, prosim. Torej, sindikati so danes skozi taktično v bistvu zadržali podpis. So tudi vam očitajo, torej, da imate dva projekta v bistvu različno paradigmo razvoja. Torej, v socialnem sporazumu se nagibamo po smer, ki so oni želijo v nekem trajnostnem razvoju, vlada pa ob rebalansu in z varčevalnimi ukrepi, torej, Ne, nasprotno, jaz mislim, da s tem ohranjamo socialno državo, bom pojasnil, ampak pogledajte, mi nismo bili sami potisteni ali pa sami kreirali to časovnico, mi smo potisteni v njo. Mi imamo 11. maja že poročilo o napredku posameznih držav, glede tega, kar je glede izpolnjevanja zavez, ki jih je obljubila prejšnja vlada. Namreč prejšnja vlada je obljubila, da bomo v prihodnje leto znižali primanjkljaj pod 3%, nedavno smo dobili podatke, da imamo primanjkljaja čez 6% in mi moramo nekaj narediti, za razliko od naših predhodnikov, ki so veliko govorili v Bruslu, rezultati so pa porazni in mi ne želimo, da ne bi nič storili do aprila oziroma do tega poročila, kajti odziv evropskih inštitucij bo katastrofalen za Slovenijo. Bomo imeli verjetno zopet padec bonitetnih ocen, dražje, mislim, dražji denar, ki ga rabimo za polnjenje te luknje v proračunu in verjetno nam lahko celo zamrznejo kohezijski denar, lahko dobimo celo denarno kazen 0,2% bruto domačega proizvoda in tako naprej. Glejte, mi nismo sami sokreirali te stiske s časom, mi pa želimo v tem kratkem času narediti to, kar moramo, da utirimo to državo na neke normalne tirnice. Seveda, to boli, posegamo v pravice, mi se zavedamo, da noben sindikat ne bo z naklonjenostjo sprejel predlogov, da se plače nižajo, da se pravice kratijo, vendar hkrati pa tudi pričakujemo od socialnih partnerjev, rekel jasno, torej, razumevanje razmer, v katerih smo. Ne? Kdo je povzročil vse te razmere? Lahko na dolgo in široko debatiramo. To nam sicer tudi delno lahko pomaga, vendar časa je premalo. Zato želim povedati, da je po eni neki hitri proceduri sprožen ta postopek rebalansa in interventnega zakona, ker so nas drugi potisnili v to in obljube drugih potisnili v to. Drugo so pa te srednjeročni projekti sistemskih sprememb, katere tlakujejo ta izhodišča za socialni sporazum in v katerih smo dosegli soglasje. In seveda povezovanje vseh teh projektov ni najboljše. Ne? Imamo zdaj še tretji projekt, to je NRP, nacionalni reformni program, ki ga tudi moramo poslati v Brusel in ga moramo tudi obravnavati na seji ekonomsko-socialnega sveta. Tudi tu sindikati protestirajo, da imajo premalo časa, da bi ga proučili in tako naprej. Skratka, veste, veliko tega se dogaja in socialni partneri bodo morali biti tako vsi, ne sam vlada, tudi tle proaktivni in kar se da kooperativni, če želimo tej državi skupno dobro. Hvala. Hvala.